Padala nebeška mana Izraelcem je v puščavi. Zginila je, ak pobrana ni bila v buri pravi. Kak lepo se rosa bliska, dokler jutra hlad ne mine. Komaj sonce bolj pritiska, bo pregnana od vročine. Rožice cveto veselo le ob času letne mlade. Leto pošlje piš in strele, lepo cvetje jim odpade. Roža, rosa in omana, vaša je mladost dekleta. Svetjem naj ne bo zaspana, ki cvetoji zlata leta. Fante zbiraš, si prevzetna, se šopiriš, ker si zala. Varji, varji, da priletna samka se ne boš jokala.